Dober dan in prav lep kolesarski pozdrav. Moram vam pokazati paket, ki sem ga dobil od Brightona. Poslali so več stvari, kakor sem pričakoval. Dobil sem še eno čepico, pa bidon in kolesarske nogavice in seveda škatlico, ki sem jo itak čakal. Radarsko lučko Brighton Guardia R300L. Škatlica je videti nepoškodovana, na njej piše, da ima lučka vidnost do 190 metrov, 6 načinov utripanja, 17 ur baterije, 220 stopinski vidni kot. Je vodoodporna, ima polnilc na USB-C, kar je super, ker prvari je micro B, ki ga moraš pravilno obrniti. Pravi, da je namestitev enostavna in da ima Bluetooth support. Aha, tukaj na vrhu pa piše, pred prvo uporabo posodobite programsko opremo z Brighton Guardia App, tako da bom najprej naredil to. Poskeniram to QR kodo, tu me usmeri na spletno stran. Tukaj vas moram posebej opozoriti, da morate naložiti Brighton Guardia aplikacijo, ne Brighton Active. Podrsite do konca dol. Ta Active aplikacija je podobna kakor Garmin Connect, in je namenjena, da upariš aplikacijo s števcem, načrtuješ proge, beležiš vadbe in podobno. Brighton Guardia je pa tista, ki kontrolira lučko. Tukaj zdaj vidim, da dejansko obstaja aplikacija Brighton Guardia, ki jo namestim. Namestitev je hitra, par sekund. Zaženem. Tukaj tudi ni treba nobenega uporabniškega imena in gesla nič. Tako, zdaj sem noter v aplikaciji, prvi korak pravi, naj prižgem napravo. Dobro, se pravi, zdaj moramo odpreti škatlico in dobiti napravo ven. Zdaj, škatlica ni nič kaj posebej zalepljena. Pa da probam to dobiti ven. Tukaj je kabelček za polnjenje, tip USB-C. Navodila, če bo potrebno, bom pogledal zaradi namestitve. Te stvari mislim, da bom lahko brez navodila opravil. In pa varnostna navodila. Lučka je pa tukaj. Nekaj zaščitnemo vojo. Tale najlonček dam dol. Tako, evo. Preverim še te nastavke za montažo. Tale moram reči, da mi je zelo všeč. Ta guma deluje zelo kompaktna, taka močna, debela. Tu mi je všeč. Če lahko primerjam z Vario, tam pride taka tista navadna elastika, ki jo daš okrog sedežne opore. Deluje precej ohlapno, tako da me zmer skrbi, da mi ne bo padla dol. In tudi med vožnjo jo mim grede s stegnom lahko rukneš in se ona obrne levo, desno. Bom potem pokazal pri montaži te lučke, ampak zaenkrat tale je videti super. Tole je nastavek, če imaš aero sedežno oporo. Daš tako noter in potem lahko montiraš na tiste oske sedežne opore. Aha, tle je pa še ena manjša gumica, če pa želiš montirati lučko na ravno površino. Tako, in potem zapneš. Super, pogledam še navodila. Ni treba biti v skrbeh, vsak stolpec je en jezik, tako da ni toliko snovi. Najprej treba posodobiti firmware. Prižiganje in ugašanje je z daljšim pritiskom eno sekundo. S kratkim pritiskom menjavaš načine utripanja. Pametna kontrola, kar pomeni, da se lučka oziroma njeno utripanje prilagaja prihajajočim vozilom in glede na njihovo hitrost. Lučka za zaviranje zazna, če zaviraš s kolesom in se takrat prižge za 2,5 sekunde, podobno kot štop lampa pri avtu. V način spanja gre, če 5 minut ni aktivna, če ni priklopljena na računalnik oziroma na telefon. Spodaj ima indikator LED,
bomo potem mogoče bolj švidli, ko jo bom prežgal. In sicer zelen, rumen ali pa rdeč, odvisno od stanja baterije. Če počasi utripa modro, pomeni, da je naprava v pametnem načinu in da jo lahko kontroliraš z uparjeno aplikacijo. Prikaz, kako se vidi prihajajoča vozila na števcu, bom pokazal kasneje. Tukaj še razlaga njene dimenzije. Jaz jo bom kar primerjal z Vario. Na prvi pogled bi rekel, da sta lučki praktično enaki, enako veliki, enako široki in debeli. Prav natančno, če pogledam, je lahko Varia za milimeter dva višja. Pri Brightonu mi pa deluje, kukor da je možno, da je ta lučka malce večja od Varie. Ne vem, koliko dejansko sveti, oziroma na kakšni površini sveti, ampak tako na pogled bi rekel, da je malo večja. Brighton Guardia 69 gramov. Garmin Varia 72 gramov. 3 grame razlike. No, tukaj še lahko pokažem, pri Varia radarju je tukaj ta USB priključek, tisti micro B. Brighton Guardia, zelo podoben patent, pač to je guma, vidi se, da je zadeva vodoodporna. Tule imam ta USB-C kabelček. Ja, lepo se priklopi. Precej močno nasede, super. In lahko ga obrneš v katero koli smer. Lučko bom zdaj poskusil prežgati, ne vem, koliko je polna baterija, ampak ponavadi pri teh napravah pride vsaj delno napolnjena. Edino, kar bi opozoril ob prižiganju lučke, ne glejte vanjo, ker to sveti zelo močno in vas lahko zelo močno oslepi. In zdaj s kratkimi pritiski. Menjavam načine utripanja. Zdaj sem okrog 6 različnih variant. In dolg pritisk. Se ugasne. Ok, bom najprej poskusil lučko upariti števcem. Tipala. Dodaj senzor. Luč. Aha. Nekje je najdlo. Dodaj. Očitno imam zdaj dva radarja povezana na števcu. Ta 893 tu je Varia in ta je skoraj gotovo tale od Brightona. Ja, ker zdaj kaže, da Varia ni povezana z omrežjem, zato ker se ne ugasno. Oblikuje omrežje luči. In zdaj bi se mogel števc povezati z Guardio. Evo, tle tudi kaže indikator baterije, da je polna. Povezanega radarskega izdelka ni zasnoval ali proizvedel Garmin. Garmin ni odgovoren za točnost ali pravočasnost informacij. Se pravi, števc in lučka sta povezana, Garmin je celo zaznal, da to ni njegova naprava, kar je ok. Zdaj moram samo še spraviti lučko, da se bo uparila s telefonom. Evo, 2 sekundi napravo prepozna, jo namesti. Tako in zdaj že ponuja, da bi updateil firmware od lučke. Tako, tle sem zdaj tisnil na update, tle grejo procenti. To bo vse skupaj trajalo približno 15 sekund. Vse skupaj mi je mogoče vzelo kakšno minuto, lučka je uparjena z napravo, pripravljena na delovanje. Tudi s pomočjo aplikacije lahko nadziram načine utripanja, močna luč, malo bolj švoh luč, luč za skupinsko vožnjo, dnevno utripanje, nočno utripanje ali pa da je lučka izklopljena. No, zdaj na tem ekranu pa že vidimo, da je lučka pripravljena na uporabo. Z lučko sem šel na cesto, preveril sem delovanje aplikacije. Aplikacija pride prav, če nimate pametnega števca, mogoče za mestno vožnjo, tako da vas lahko telefon tudi v žepu z nekim zvokom opozori, da prehajajo vozila. In preveril sem tudi delovanje s števcem Garmin. Videti je, da se dela ok. Tu bom preveril točno, ko bom šel na kolo in pač videl, kako dejansko dela, ko se voziš. Zaenkrat moram reči, da sem s to lučko kar zadovoljen. Zdaj pa prej, ko zaključim ta video, še montiram na kolo, da vidimo, če bojo kakršne koli posebnosti pri montaži.
Vete, to sem prej razlagal. Ta elastika je zelo ohlapna, tako da sem zmeraj v dvomih, ali bo lučka obstala, ali bo na kakšni pretresljajih padla. Tale nastavek od Brightona mi deluje dosti bolj kompaktno. Že tako, če ga probam, se ne zmika v primerjavi z Garminom, mi je dosti bolj všeč. Zdaj ga bom samo prestavil malo nižje, kjer mora biti. V 2-3 sekundah imaš vse narejeno. Mislim, da sem kar precej povedal o tej lučki. Jaz se bom z njo odpravil na teren, na cesto, preveril njeno delovanje v realnem prometu, če zazna vsa vozila, če mogoče katerih vozil ne zazna ali pa če sproža kakšne lažne alarme. Povedal vam bom tudi, kje se to lučko dobi in koliko stane. Trenutno se že dobi pri AGP-ju za 129,95 evra. V kratkem bo prišla tudi na Djak in na Vali. Imam informacijo, da bo mogoče že v roku 14 dni tudi na Mimo vrste. Ampak več o tem pa v enem od prihodnjih videov, ko bom vse skupaj stestiral in ko bojo te novice 100%. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič. Čau, čau!